Takole izgleda nov zabave poln poligon za pogumne in drzne kolesarje. Ker je to pump track, se lahko vozijo brez poganjanja, s premikanjem telesa navzgor in navzdol. Moreš pač pumpati, brez da poganjaš. Dobro gre, ne, tu je dobro zaskakati, tam gre lepo hitro. Morda je bilo lahko večje, ampak je dobro. Dobro, lepo. Pa dobro je in dobro se skače. Predvsem me veseli, da je bil pump track uporabljan že pred otvoritvijo, kar nekaj otrok je vsak dan tukaj se preizkušalo v veščinah. In sem vesel, da smo nekaj, uspeli nekaj takšnega zagotoviti mladim v Metliki, pa ne samo mladim, tudi starejšim. Zgrajen je na 800 kvadratnih metrih, 250 jih je asfaltiranih. Gre za srednje velik poligon, celoten projekt je vreden 32 tisoč evrov. Sama gradnja je potekala nekje en mesec, kar bom rekel, da je kar hitra izvedba bila. Delno smo se prilagajali vremenu, zaradi tega, ker v jeseni pač je vedno slabše vreme in je treba z asfaltom dokončati zadeve pred tem. V Sloveniji je trenutno 60 podobnih poligonov. Kolesarska zveza si želi, da bi bil do leta 2030 prav v vsaki občini. Sam interes mladih za izgradnjo in tudi občin za izgradnjo takšnih poligonov je izredno zrasel, ker konec konca vemo, uspehi naših kolesarjev sigurno vplivajo na to. Po drugi strani je pa to en izmed objektov, ki mlade privlači predvsem zaradi svoje drugačnosti in pač tega, da mladi radi doživljajo adrenalin na kolesu. Seveda je obvezna uporaba čelade, poleg kolesa pa se po njem lahko spustite z rolko, rolerji ali skirojem.